Novo mesto. Mesto prepoznavnih silhuet, ki jih na kapitlju zariše mogočen cerkveni zvonik. V pisnih zgodovinskih virih se ga omenja kot Rudolfsverd, majhno mestece na levem bregu Krke, takrat pomembne reke zaradi prometnih tokov med Panonijo in Severno Italijo, v dolini katere je zraslo kar nekaj imenitnih gradov. Je eno najstarejših in najbolj znamenitih ter slikovitih slovenskih mest, ki nosi tudi ime mesto Situl. Danes je sodobno, gospodarsko, kulturno, izobraževalno in športno središče, ki je znalo ohraniti kulturno-umetniške in naravne značilnosti, ki dajejo dolenski metropoli na vsakem koraku poseben pečat. Prisrčna je ozka ulica na starodavnem bregu. V daljni preteklosti je nanizala, kot dragulje na vrvici, majhne hiše. Še vedno živi polno življenje. Pripelje na največji glavni trg z arkadami na Slovenskem in zanimivo mestno hišo, za katero ponosno v zrak kipi frančiškanska cerkev z neogotsko fasado iz 19. stoletja in se spogleduje z mogočno kapiteljsko sestro na enem izmed sedmih gričev, na katerih leži mesto. Ob cerkvi je poslopje prve novomeške gimnazije. Streljaj stran so galerije in muzej z dragocenimi arheološkimi pričevanji o starih, tukaj prisotnih kulturah, od starejše kamene dobe do končne ustalitve Slovanov. Obiskovalca mesta pritegne pogled na monumentalna bronasta Savinškova kipa na vhodu nekdanjih starih srednjeveških mestnih Gorenjih ali Ljubljanskih vrat. Z malo spominsko avlo in stopničastim pristopom k staremu hodu v mestno knjižnico spretno zaokrožata prostor, ki povezuje različna stoletja. Knjižnica Mirana Jarca. Mestu velik kulturni blagoslov. Eden redkih prostorov, kamor se lahko iz vsepovsod prisotnega mestnega oziroma sodobnega vrveža in motečega hrupa umakneš v zlato tišino in knjižnični mir. Knjižnica s poslanstvom, ki ga razumejo in gojijo povsod po svobodnem svetu. Stolpi, ki kipijo pod nebo vedoželjnosti in hrepenenja po novem. Ko prestopiš knjižnični prag, zašelestijo številne dragocenosti. Stalno prisoten čas, ljudje minevanja in spreminjanja, vstopiš v prostor, kjer generacije puščajo sledi. Obiskovanje knjižnice je več kot le klesanje človekove notranje podobe. Oko z užitkom počiva ob pogledu na bogato založene police, ki izvabljajo spoštljiv molk in so kot zdravilo za neukost, neznanje. Zdravilni lek, ki ukaželjnega iz teme povzdigne do svetlobe znanja, mu pomaga odkriti neodkrito, po varnih bližnicah pripelje do odgovorov na zahtevna vprašanja vseh civilizacij in kultur ter trenutnega časa. Odgovori čakajo v študijskem oddelku, oddelku za odrasle, namenjenemu širjenju bralne in jezikovne kulture. Vsem, ki se radi vračajo v svet otroške literature, je na voljo bogat fond v oddelku za mladino. Domoznanski oddelek in posebna zbirka Boga Komelja pa sta bisera knjižnice, prepoznavna in cenjena po vsej državi. Pa ne samo zaradi dragocenih rokopisov in tipkopisih slovenskih pisateljev, pesnikov ter drugih ustvarjalcev, pač pa tudi zaradi številnih zbirk in na vse zadnje zaradi starih in redkih knjig, kot je Srednjeveški kodeks, Inkunabule, Dalmatinova Biblija, gradiva, ki ima status kulturnega spomenika. Bogastvo, ki predstavlja pomemben del slovenske nacionalne kulturne dediščine. In ne bi smeli pozabiti na razvito mrežo sedmih krajevnih in potujoče knjižnice. Urnik voženj prostornega bibliobusa, splošne knjižnice v malem, je natančen kot švicarska ura. Podjemnikov nikoli ne zmanjka. Nekako v senci naštetih oddelkov pa je oddelek za obdelavo knjižničnega gradiva, kjer poskrbijo, da je gradivo urejeno po pravilih knjižničarske stroke, ki je že dolgo tega vstopila v sodobno dobo informacijske družbe, prešla na računalniško obdelavo in izposojo gradiva, ter se povezala v enoten knjižnično-informacijski sistem Slovenije. Prek spleta si lahko ogledamo več tisoč digitaliziranih enot knjižnične kulturne dediščine s tako imenovanimi elektronskimi knjižnicami, pa knjižnica Mirana Jarca omogoča lokalni ali oddaljen dostop in uporabo različnih elektronskih vsebin.
Beseda je res najmočnejša stvar na svetu. Pisani oziroma tiskani in drugi knjižnični zakladi še toliko bolj, ko na vsakem knjižničnem koraku in vseh prostorih razgrinjajo bogato miselno življenje nekdanjih in sedanjih ustvarjalcev v knjižnici, ki je po strogi oceni nizozemske nevladne organizacije NAPLE uvrščena med najlepše v Evropi. Knjižnica Mirana Jarca. Vanjo se odnekdaj stopa tiho, spoštljivo, kot se za posebne prostore in svetove spodobi. Je namreč res svet prihodnosti, znanja in igranja.